Lepo pozdravljeni v podkastu, ki v času volilne kampanje oddaja iz naše volilne kavarne in z mano je nov kandidat, Boštjan Gorenšek. Lepo pozdravljen, dobrodošel. Hvala lepa. Midva sva se drug z drugim že tako domačila, da bom predlagala, da se bova kar tikala. Seveda. Se strinjaš? Prosim. Kandidiraš v okraju Ravne na Koroškem, v celjski volilni enoti in ko sem se pripravljala in prebrala tvoj življenjepis, se mi zdi, da bi se lahko pogovarjala ure in ure in ne bi bilo dovolj, da bi povedal vse, kar si že delal, kar delaš. In če te kdo vpraša, ne vem, kdo si ti, Boštjan, če bi moral nek predstavitveni nagovor 1 minuto sestaviti, kaj bi rekel? Težko. 3 leta nazaj morda čisto nekaj drugega. Če bi pa zdaj rekel, bi rekel prvo, da sem pač mož, oče 2 res majhnih otrok, hčerko pa fantka imam. Pisatelj. Čeprav si ne rečem pisatelj, ampak sem vseeno kar nekaj stvari izdal, pišem pravljice. Sem jih že prej začel, prej sem dobil otroke, tako da to mi je nekako zelo pri srcu, pa se mi to zdi pravi medij. Pomagam, kadarkoli me pač kdo potrebuje, oziroma to je, se mi zdi, neko tako moje poslanstvo, bralec, ker prihajam iz Prevalj, ki so seveda mesto bralne značke, kjer se je 65 let začela ta zgodba, ki vsako leto več kot 120,000 otrok privede na pot branja. Kaj sem še? Podjetnik, inovator, mentor. Hvala lepa, tudi to, že od svojega 21. leta naprej. Pri 15. sem prvo stvar prodal. Ne, še prej si nekaj prodal. Ja, še prodajal sem pa že, ko sem bil, mislim, da 5-6 let star na ulici, na vasi, kjer je živelo 500 ljudi, ker sploh noben ni vedel, kaj je to prodaja na ulici, pa čudno so me gledali že takrat. Kaj si prodajal, sladkarije, limonado? Ne. Pač kar sem našel doma, tam je kaj bilo tega zanimivega, sem nesel pred hišo. Pa prebrala sem, da si imel to podjetniško žilico, poslovno žilico, pravzaprav tudi že v osnovnošolskih letih, ko si kupoval tele majhne igračke iz avtomatov v Avstriji in jih preprodajal v šoli, oziroma kaj si nekomu naročil, da jih preprodaja? Moj brat, ki je 6 let mlajši, je bil, mislim, da v 1. razredu in sem mu dal, da je nesel vrtec. In je to pač prodajal, neke so bile to take zapestnice, ki jih takrat pri nas še ni bilo. To je pač trajalo, mislim, da dober mesec ali 2, ko so pol mamo poklicali v šolo, da pač kaj se gre, da njen sin prodaja drugim. Mislim, da je to celo skoraj mala travma mojega brata, ampak ki je zdaj že šel nekako čez njo. No, ampak iznajdljivost je nekako ves čas s tabo, tudi pač pravzaprav vsega, kar se v življenju lotevaš tako zelo drzno, zavzeto in mogoče, če začneva ravno tukaj pri teh podjetniških izzivih, kaj si se v vsem tem času naučil in kaj ti je ta pot dala, pa potem mogoče naknadno šla in povedala, kaj vse si že počel? Ja, že nekako od otroštva sem imel to v sebi, čeprav nobeden izmed moje ožje in širše družine ni bil v podjetništvu. Razen moj pradedi sem potem ugotovil, da je bil tam okrog konec 19. stoletja krojač. Drugače pa nobeden, tako da to mi je bilo vse skozi zanimiv nek tak, če angleško besedo uporabljam, čeprav uporabim passion, pač zanimivo mi je bilo, tako strast. Že od čist malega, pač nekaj novega, da sem vedno našel nekaj novega, vedno nekega, kar me je zanimalo, kar je pri meni mogoče včasih, da me preveč stvari zanima. Pač, ko sem se nekaj odločil, sem pač vedno šel v to, kaj me je to naučilo, da pač vedno se pot nekje začne in da ni hitrih rezultatov. Torej, karkoli pač misliš, da si nekaj ful dobrega si namislil, da si nekaj dobrega naredil, pač čez noč ne boš prodal, pa ne vem, nekaj ful zaslužil, ampak moraš delati, pa moraš preizkusiti. Pa če morda še tule rečem, da
En svet, pač nikoli ne preveč razmišljati, tudi mladim predvsem, če imate neko ful dobro idejo, ne razmišljati, pa ne dodelovati, pa ne perfektnega produkta ven delati, ampak takoj, ko nekaj naredite, pojete do tistih, ki jih poznate, pa vse, ali pa date na internet, pa začnite prodajati. Tako so vsi začeli, saj izdelek se lahko čez 5 let še naredi tega, ko ste želeli, ampak do takrat dobite svoje kupce. No in to je tudi ena izmed stvari, ki jih nekako skozi vsa ta leta podjetništva doživiš, ker veliko projektov, ki sem jih imel, pa zdaj včasih tudi nazaj gledam, je bil ravno moj problem v tem, ker pač sem vedno hotel doterati stvari do konca, točno tako, kakšno sliko sem si jaz ustvaril v glavi. In potem pa se lahko hitro v neke kroge zavrtiš, ker zelo težko narediš tisto, kar v glavi vidiš, in potem, ko greš ven, ali pa ti na koncu tudi energije zmanjka, je morda že nekdo drug, ki je pa šel takoj s podobno idejo ven in je že naredil toliko korakov naprej. Ker ideje, če bi rekli, da jo imam jaz zdaj, pa je noben na svetu nima, tega pač ni. Veliko ljudi ima točno tako idejo, kot imamo vsi, stvar je samo o tem, koliko se damo zraven in koliko gremo v akcijo in koliko to izvedemo, pa gremo po korakih. Ja, res sem pa kar veliko stvari preizkusil, čeprav spremljam me pa vse skozi ta digitalni svet, no. Od začetka interneta, še pred grafičnim internetom oziroma, ki se je pokazal na ekranu, me pač nekako potegnejo v mene. In tudi domene si prodajal, ustvarjal. Ena zgodba me zanima v zvezi s prodajo ene domene, ki ni bila usojena, pa čeprav bi ti takrat mogoče omogočila tudi neke nove začetke ali pa razvoj poslovni. Ja, res je. To je ena stvar, nikoli nisem igral iger na srečo. Sicer ne vem zakaj, ampak nikoli me niso pritegnili in vedno sem pač razmišljal, pač manj sam poskrbeti za svojo srečo, oziroma če bom jaz kaj naredil, tam se bo nekaj naredilo. In ko se je seveda internet začel, oziroma ko sem bil star tam nekje 15-16 let, sem pač začel kupovati domene in da jih bom pač enkrat prodal. In ja, imel sem neko domeno, ki je bil lahko na koncu skoraj za, mislim, da tam okrog $100-120 tisoč leta 98 prodal. Pa sem nekako na vse to pozabil, nekaj trenutek je bil, ne vem, po mojem sem bil pri teti, mogoče sem bil celo kako punco tako zaljubljen, da sem razmišljal dan in noč na njo, ali pa mogoče celo zaradi slanja, in sem pozabil in je ta domena potekla. Nisem takrat tiste podaljšal, ker je bilo veliko različnih registrarjev in sem pač ostal brez. Potem sem pa videl, no, čez mesec oziroma mesec pa pol, da se je ta domena prodala še za malo več, kot sem prej povedal. Sem jih pa kar dosti v življenju prodal, še zdaj jih imam še, mislim, enih 8-9, recimo zanimivih, registriranih, ampak ne vlagam toliko energije, da bi kupce kupoval, oziroma jih mogoče tudi za sebe ali pa še za kdaj naprej držim. Si sicer zelo družbeno angažiran, tudi si se recimo angažiral, ko so bile na Koroškem poplave, zdaj pred 3 leti že. Tudi dobrodelnost je nekako tvoja sopotnica. Kaj te žene v to pomoč družbi, če se tako izrazim? Jaz mislim, da v prvi vrsti se je to začelo v mojem res zgodnjem otroštvu, ker prihajam iz Leš, to je majhna rudarska vasica, kjer so bile razlike, oziroma ja, tam so živeli ljudje, ki so res imeli zelo malo, ki so bili iz seveda takšnih in drugačnih družin, in se je ta razlika že kar hitro videla. Pač, čeprav smo imeli takrat, ko gledam nazaj fotografije, ne vem, iz drugega razreda, vsi enake trenerke, v bistvu na sliki samo 2 barvi sta bile in to je bilo pač to. Ampak še vseeno se je videlo, no, da pač določeni so bili malo izrinjeni iz družbe in to mi ni bilo nikoli tega nisem razumel, že kot mlad, in sem to razmišljal, tudi doma spraševal in sem pač vedno želel, za mene je čisto eno, ali nima čisto nič ali pa ima milijone. Če je človek, če je tak,
se bom jaz z njim družil. Seveda, če je pa človek, mi rečemo žleht, pa če je tak, da bo nekaj iskal, pa skozi nekaj narobe delo, te pač se z njim ne rabim družiti. In takrat se mi je fejst to zakoreninilo v mene, oziroma sem vedno to občutil. Se mogoče se smešno sliši, ampak še zdaj, pač, če nekdo rabi pomoč, pač moraš pomagati takrat, ko vidiš, da jo potrebuje. In ali so to poplave, ali so neke zgodbe, ki jih življenje piše, ki se mu nekaj zgodi, ki je neka smrt v družini. Vedno treba pomagati. Mogoče pa tudi en tak del, recimo, ki je pa še nadaljno vplival, je pa ta zgodba, da sem jaz pač res fejst jeclal neko obdobje v svojem življenju in še posebej, ko si v nekih pubertetniških oziroma srednješolskih časih, ti zbadanje ali sošolcev ali druge stvari ti še težje na tebe vplivajo. In pač te vidiš, da bi bilo veliko lažje tudi v tistem času, če bi bili drugi do tebe prijazni. Sočutni, ne? Sočutni, ja. Ajde, empatija, ki je vedno manj v našem svetu. Pač to gre. Zadnja stvar je bila taka, to lahko rečem, da sem kar dosti pomagal. Mislim, bi težko več, so bile poplave. Imel sem do srečo, da sem bil torej od 2018 do 2022 podžupan v naši občini, tako da sem poznal in že prej stiske ljudi in vse ostale. In takrat so me dosti poklicali. Imel sem pa tudi, ne samo od sebe, imel sem pa tudi možnost, da sem lahko ali od denarja do različnih aparatov, ki so jih pač ljudje potrebovali, takoj uredil. No. Če lahko, mislim, to je bilo takrat, mislim, da v mesecu pa pol skupaj z Rotarijci in ostalimi, pač kar sem to vodil, smo več kot 150 000 evrov zbrali za ljudi in jih tudi vse to razdelili med ljudi. Omenil si, se pravi, da je velik del tvojega življenja povezan z digitalnim svetom. Hkrati praviš, da pišeš pravljice, delaš pri bralni znački in nekako to ljubezen do branja in do literature povezuješ s svojo drugo strastjo. Kako pa vidiš prihodnost? Misliš, da bo tehnologija ljudi povezovala ali oddaljevala? Oziroma, kako doseči prvo namesto drugega? Prvo je, da bomo predvsem najprej otroke, pa drugo vse ljudi pač učili, da vse, kar je digitalnega, ali je to umetna inteligenca, mislim, jezikovni modeli, ali vse, da so to pač samo orodja. In če bomo to uspeli, nas lahko povezuje. Če pa tega ne bomo naučili, predvsem zdaj otroki, pač imamo problem, da se v šoli tega še ne uči, čeprav bi že mogli davno spremeniti učne načrte. Je pa problem, tako vidimo, ne vem, v Ameriki zdaj oziroma v razvitem svetu, kjer več kot 20% otrok dojema jezikovni model kot entiteto, kot prijatelja. Na koncu pa čisto vse, to so pač samo orodja. Tako imamo Word, da nekaj napišemo, tako je pač ChatGPT, Gemini, Claude nam samo vrne tisto, kar mi želimo. Seveda je boljši, ker ima več znanja, ker ima boljše algoritme in več moči, ampak to je to in to mislim, da je glavni del. Da pač ne samo otroke, tudi vse ostale naučimo to. Vse to so samo orodja in vse ostalo je pomembno. Torej, če lahko še kar to malo izkoristim, zakaj branje? Ko sem že prej rekel, prihajam iz mesta bralne značke, tam tudi delam in skozi branje pridobivamo kritično mišljenje, domišljija se nam krepi, empatijo skozi junake, v katere se vživljamo, razmišljamo o njihovih, kako oni komunicirajo oziroma kako delajo eni z drugimi. In na koncu se pa tudi naučimo, dobimo besedni zaklad in dobimo strukturirano razmišljanje glede na tekst oziroma vsebino. In to je v bistvu najbolj pomembno tudi za jezikovne modele oziroma tako ChatGPT, ker če boš ti znal napisati, kaj želiš, če boš znal napisati točno, ne vem, kako nekaj želiš, boš dobil rezultat. In sem prepričan, bom še enkrat zdaj povedal, kot sem že 1000-krat v zadnjih 3 letih, da starši naj otroci berejo, vi berite čim večkrat skupaj,
dajte jim knjige, ki jih njih zanimajo. Ne vem, če otrok špila nogomet, igra nogomet, mu pač morda izberite knjigo, ki govori o nogometu, ki govori o čemorkoli drugemu, ampak da ga bo zanimalo, ker glavna razlika med mladimi, torej ko bodo vstopali na službeno, na poslovno pot v prihodnjih letih, bo to, a bodo otroci brali oziroma bodo te veščine, ki pridejo z branjem, razvili ali pa ne. Vse ostalo ne bo imelo niti približno toliko jezikov, pa bo to imelo. Spomnim se ene tvoje intervencije na nekem srečanju, ko si tako kot malo položil na srce, ne, da ne glede na to, da imamo zdaj umetno inteligenco pri roki, da naj še vseeno besedila pišemo sami, naj jih ne polagamo preveč v roke raznim generičnim umetnim inteligencam. Zakaj? A ti prepoznaš besedilo, ki je spisano z umetno inteligenco? Mislim, da ga mogoče par procentov, da ga ne bi, ampak ja, vem, ker ga predolgo uporabljam, jaz dnevno uporabljam že 5 let, pa ne toliko za svoje delo, kot za testiranje in da vidim, kaj lahko. In pa gliho si pa dobro upomnila, bom kar povedal. Gledam zjutraj, ena moja, dobra prijateljica, ima danes rojsten dan in zjutraj pač odprem Facebook, ko sem šel v Ljubljano in vidim ta generična, danes je tvoj dan, vse najboljše, ker namreč Facebook je v zadnjega, mislim, da 2 mesecev nazaj je dal predloge, v bistvu greš domov rojsten dan in sem klikneš 5 različnih, kar jih jezikovni model ustvari in mislim, meni je nerodno za te ljudi, ki to klikajo, pa dajte si vse vzeti, pa minuto, pa sami nekaj napišite, ne vem, vse najboljše, ne vem, Andreja. In jaz to prijateljico, ko sem jo pač poklical, jaz vedno pokličem teta bližje po telefonu ali pa pošljem SMS. Seveda, ko se je javila, sem rekel, danes je tvoj dan. In itak se je začela takoj smejati, ker pač mislim, da veliko ljudi to opazi, mogoče v tem javno ne govori, ampak če želite nekomu nekaj povedati, dajte oni sebe, ne rabi biti vse prekopirano, pa ustvarjeno, pa s kliki. Ja, generično, ne pa avtentično. Ne? Ja, točno. Ja, tako. Tudi, ko človek opazuje tebe, ne vem, bom rekla, prostem času, se zdi, da ti je ta slogan naše skupne liste skupaj v akciji opisan na kožo. Si aktiven v naravi, obrezuješ drevje, igraš harmoniko, gotovo sem še kaj pozabila, ampak kako se poistovetiš, kako se tvoj način življenja torej poistoveti s tem našim sloganom in kako ga prenašaš konec koncev v to kandidaturo? Ja, to je res zelo zanimivo. Namreč, če bi sam izbiral slogan, da bi kandidiral na stranki Boštjana Gorenška, mislim, da je največja možnost, da bi izbral prav akcija. Ker brez akcije pač ne prideš nikamor. Brez akcije ni reakcije, pravim jaz. Normalno. In pa pri nas na Koroškem sploh ne prideš nikamor, zaradi tega, ker so sami hribi, grta dol, tam mi rečemo, pač na Koroškem in pravnine, res skoraj nino, predvsem iz teh vasi, iz podeželja in če si že punco šel obiskat, si pač mogel res svoj časa nameniti, ker si mogel iti peš, ker si mogel iti čez hrib in to je to, akcija. Predvsem se pa stvari tudi tako zelo zadnje čase spreminjajo, da brez neke akcije si pač tudi takoj zadaj. In ja, še posebej sem pa tudi vesel za to sodelovanje. Ta predakcija je skupaj, ki je pa tudi nekaj takega, kar živim že celo življenje, ker pač vem, ne mislim, da brez sodelovanja ljudi in organizacij pač napredek ni možen. Lahko smo jaz ali ti najbolj pametna na tem svetu, pa ne vem, vse mama, ampak sama ne bomo naredila nič. Že če gledamo, ne vem, če gremo kidati sneg pred hišo, če greš sam, boš pač kidal 1 uro, pa bo res fejzvolčeno, če prijeta 2 ali pa 3, boste pa vsi skup 20 minut, pa te pol imeli čas, da se še kaj pogovorite, pa še kaj dobrega naredili in to je to. V sodelovanju, v poslušanju je prihodnost in tam se zgodijo spremembe. Zdaj,
vse to tvoje dozdajšnje udejstvovanje prenašaš torej v kandidaturo, v to pač svoj morebitni poslanski mandat. Verjetno želiš na vseh teh področjih, kjer si aktiven, ki jih dobro poznaš, nesti nekaj tudi z političnega vidika, torej mogoče neko sistemsko rešitev, ureditev. Kaj pa so tvoja prednostna področja, so to ta tista? Sem s Koroške, torej prva stvar je tretja razvojna os. Že zdaj se vozim 2-krat na teden, najmanj v Ljubljano in pač jaz si sprejel do Ljubljane, rabim približno 2 uri do 2 uri pa pol, da pridem do Ljubljane in nazaj, kar pomeni vsega skupaj 5 ur na dan mi gre, pa še to se do avtoceste zelo, zelo vleče in to moramo urediti, to sploh ni vprašanje. Drugo je pač, prihajam iz podjetništva, podjetnik sem po duši in sama davčna zakonodaja, sama nepredvidljivost gospodarskega okolja, ki je že tudi če si SP, najslabša, namreč v podjetništvu pač ne veš, če nimaš narejenega plana, kje boš čez 1 leto, kje boš čez 5 let, pač ne moreš kaj narediti. Zdaj pa, če imaš pa ti neurejeno gospodarsko okolje, kjer ne veš, kaj ti bodo dodali, kaj bodo spremenili, ne vem, čez 1 mesec ali pa 2 meseca, pač ne moreš narediti dobre zgodbe. To je druga stvar. Tretja stvar je pa zdravstvo. Tako vse povsod se tudi pri nas na Koroškem imamo probleme, seveda, kako priti pravi čas do zdravnika, čeprav meni reči, da pri nas zelo dobro delajo, ampak so vseeno spremembe na tem področju nujne. Zdaj mislim, da v podrobnosti ne rabim iti, ker si tako vsi lahko preberejo tudi na spletni strani liste, ampak glavno je to, da če že toliko plačujemo, pridemo do zdravnika oziroma do stvari, ki jo rabimo takrat, ko pa želimo, ne pa da se zgodi. Ne vem, pri nas na Koroškem, če rabim jaz dermatologa, ker pač imam malo nekih problemov s kožo, je pa to čez leto pa pol, potem ko pa pridem do dermatologinje čez leto pa pol, pa mi to pogleda, pa rečem, a bi mi pa te, ko sem že tule, še ne vem, to piko pogledali, ker seveda so si nekaj časa govorili, to je to. Pa reče, to pa ne gre, ker ni gre napisano, in jaz ne vprašam, kako to ne gre, pa reče, ja, to ne gre. Pa sem šel domov in sem čez 3 leta šel naslednjokrat pogledati. In to se mi ni zdelo, pač malo neke zdrave pameti, pa neke človeškosti, da se vnese v te cele sisteme. Seveda je pa še drugih področji veliko. Glavna pa je seveda, da se Koroška postavi nazaj, ker imamo veliko te, mi rečemo, trdega dela, ali je to, ne vem, od rudniških časov, ali je to železarstvo, ki je seveda neka taka hrbtenica gospodarstva koroškega, po drugi strani imamo pa idealno okolje za start-up sceno, z zdravim okoljem, z vodo, z naravo, z prijaznimi ljudmi in tu pa seveda potrebujemo od razvojne kapice do, morda je spet čas, da pogledamo z novim razvojnim planom, posebnim oziroma načrtom za Koroško, ker decentralizacija oziroma regionalizacija je nujno potrebna, če želimo, da bomo to zdravo jedro še naprej imeli. Po tretji strani pa včasih tudi rečem, da smo branik slovenstva, namreč smo 6 minut do avstrijske meje in mi moramo ostati trdni za prihodnost, ki pač vsi še zadnje čase predvsem vidimo, da je vedno bolj meglena in vedno bolj trda. A bi izbral, torej, sicer glede na to, da kandidiraš za poslanca, mogoče vem, kaj boš izbral, ampak a bi glede na to, da si bil podžupan, pa če bi imel dilemo izbrati podžupansko mesto ali poslansko mesto, kaj bi izbral? Trenutno bi poslansko, zaradi tega, ker se mi zdi, da imamo nacionalno, smo v takem času, kjer mora priti do sprememb, ker jaz se ne predstavljam svojega življenja v naslednjih letih na način, kot je zdaj šlo, oziroma da šlo tako naprej, sej niti za svoje otroke, ne pa niti za vse ljudi, ki jih poznam. Me pa v prihodnosti, seveda to župansko mesto, ker sem seveda tudi kandidiral za župana 4 leta nazaj, zanima, se mi pa zdaj zdi, da je prav, da aktualni župan tudi svoje delo oddela do konca, ker je, kar se poplav tiče, res opravil vrhunsko delo. Bi izbral digitalno ali fizično knjigo? Oboje.
Jaz Kindle recimo uporabljam že zadnjih 8 let in tudi danes imam zraven avto, ampak še posebej zdaj, ko so otroci mali, lahko berem samo zvečer, ko spijo in takrat pač ne moram imeti luči grda, če se zbudijo. Je pa ta fizična knjiga še vedno ta nek stik s preteklostjo pa z otroštvom, pa tako vsak reče, ta von, ki ti da spet posebno dimenzijo branja, tudi oboje. Kaj pa poroka ali dobrodelni koncert? Če ni tvoja poroka, a veš, kaj ciljam? Ti tudi poročaš namreč? Okay. Si raje na poroki, kjer poročiš, ali si raje na dobrodelnem koncertu, ki ga organiziraš? Skoraj poročim. Ja? Zakaj? Zaradi tega, ker se mi zdi, da jaz imam malo drugačen ta obred civilni, ki je lahko včasih zelo tako zvoličen, mi rečemo. Jaz imam pa malo bolj osebnega in ga tudi spremenim in se mi zdi, da če nek tak trenutek je en izmed najlepših v življenju, lahko narediš posebej drugačen in poseben, je to tisto, kar jim daš, spomine za vse naprej. Na dobrodelnem koncertu pa tako lahko vse preorganiziram, pa tudi, če me na tisti dan tam ni kaj narobe. Ampak je oboje dober namen, ne? Ja, res je. Ampak še vseeno tule več naredim. Razumem, ja. Praviš, da če v življenju samo sije sonce, oziroma da če na svetu, če bi samo sijalo sonce, bi bil svet puščava? Da je to do zdajšnje življenje, vse tvoje izkušnje, so te to naučile? Je to tvoj moto, bi lahko rekel, da je to tvoj moto? To mi so vedno povem na vsaki poroki, kar poročim, zaradi tega, ker življenje pač je lepo, ampak ni vedno tisto, kar doživimo, tisto, kar se nam tisti trenutek zdi lepo. In ali pridejo zelo, zelo težki trenutki, ker včasih rabiš tudi pol leta, 1 leto, da prideš k sebi, če tako rečem. Ampak pol čez nekaj let pa vidiš, da je bilo to edino pravilno, da si lahko napredoval, da si nekaj novega spoznal. In da si točno na tistem delu poti v življenju, ki ga potrebuješ enako. Če zdaj to dam na to mojo kandidaturo, jaz seveda grem kandidirati zato, da bom izvoljen, ne zato, ker sem povem, ni fajn, ko si skoraj na vsakih 100 metrih, ko se pelješ, pa gledaš sebe, jaz včasih tako stran pogledam, ampak zdaj rečemo po tednu, je malo lažje, ampak tudi do konca mi to ne lažje, pa tudi ni lahko, ko se vsi neki pogovarjajo, pa samo kaj prideš, ampak to moraš narediti, moraš iti čez to, zaradi tega, ker ko prideš do cilja, lahko narediš spremembe, tiste, ki so morda malo večje, pač to so stvari, ki pač grejo zraven. In enako kot včasih, ene stvari, ki jih zelo dolgo delaš, moraš tudi reči stop, pa iti stran, ker si jih morda predolgo delal. Jaz imam to pravilo 10 let. Vsi projekti, ki sem delal, tudi ti ta večji, če sem predsednik ali idejni vodja ali vodja projekta, po 10 letih grem stran, ni važno, tudi če projekta ni več naprej, pa tudi če mi je najljubši, grem stran. Zaradi tega, ker pač se mi zdi, da sem vedno bolj ozkogled in se projekt ne more več razvijati, ampak na koncu ostane samo tisto, kar jaz mislim, oziroma kar bi želel, vedno bolj bi želel tudi drugim povedati, da je to edina prava pot, kljub temu, da vse skozi sodeluješ z drugimi in ja. Ko je najbolj suha zemlja, ko pride največji dež, je potem čez zelo kmalu vse zeleno. Katero številko je treba na Koroškem obkrožiti, da obkrožimo Boštjana Gorenška? Najboljšo dvojko. Najboljšo dvojko? Zakaj naj te tvoji volivci izberejo, Korošci? Zato, ker me poznajo, pa mislim, da čisto vsi dobro vejo, kaj od mene lahko pričakujejo, vejo, da tako do zdaj me bojo lahko vedno poklicali, da če bojo imeli problem, ki ga lahko pomagam rešiti, bom kmalu ob njih. Sem pa to, da sem vedno za njih boril, pa da bom vedno skrbel, da bo koroščina tudi v parlamentu, ker namreč naša narečja, rečem, da so zakladnica našega jezika, ki je že tako zakladnica z dvojino in z vsem skup. Predvsem pa to, da se bom do konca in ne mejno boril za naše pravice in za pravice ljudi, ki tam živijo, seveda nas Korošcev in Korošic. In ki te bodo Korošci srečali, da te kaj vprašajo, da jim kaj razložiš,
Že zdaj me lahko pokličajo, drugače pa v vseh 4 občinah večkrat, če me pa kjerkoli na ulici srečajo, sem pa vedno pripravljen se z njimi pogovoriti in me lahko tudi vedno ustavijo. Nimam s tem nobenega problema, razen če imam ta mala dva zraven, ko se jokata, takrat moram pa ponavadi iti naprej. Hvala, Boštjan, za pogovor, veliko uspeha ti želim. Verjamem, da bo dvojka tokrat odlična dvojka. Najboljša. Najboljša, tako je. In vse dobro, lep teden, ker smo ravno na začetku tedna. Hvala, Andreja, tudi tebi za super pogovor. In, gremo v akcijo, ne? Pa smo že. Hvala tudi vam, da ste naju spremljali. Se vidimo.